Na športnem dnevu so se predstavila domača športna društva, ki delujejo v občini, pa tudi nekatera iz sosednjih občin. V bistvu je ideja tlela med samimi člani športnega društva že kar nekaj časa. Mislim, da smo čakali ta pravi prostor. Tudi čas smo nekako zbrali, vreme nam je zelo naklonjeno, ampak verjetno so pa tudi trgatve pripomogli k temu, da je pač malo manjša udeležba. Ja, na to infrastrukturo smo seveda zelo ponosni, tudi veliko truda in sredstev je bilo potrebno vložiti v to. Moram reči, da je ta trenutek kar dobro izkoriščena, predvsem jo koristijo rekreativci, domačini. Želja je, da se k različnim vadbam priključi čim več občanov. Samo zanimanje je zelo veliko. Odkar imamo optimalne prostore, moramo reči, da tudi na občini preko razpisa opazujemo, da je več kot 40% večja udeležba na samih programih. Tudi število programov se je bistveno povečalo za otvoritvijo te dvorane. Skupno so na športnem dnevu predstavili kar 17 različnih športnih dejavnosti.